Gimnazija tog dobro stala sa mimo zemlom, kad sam se tog dobro počuli da moram reći, sam kar pet deti odio gore. Hvala profesor. I po mojem i tu će kršno lijeka veće nego zore, jer te kratke veće veste smo mjero začetku šolskega leta 50 točke i za svaku neopravičenu uro si dugo dve točke manj. In meni je kar hitro zmanjkal, tako da zdaj, če se sklopi, da bi kakšno plus točko več si mogo przori zadijati knjige in mislim, da se bi jaz ne 500 pa zadijo. Ja. Ok, ne, jaz sem zdaj srečala pamet, tako da danes uspešno hodim po svoji poti. Kakor je že napovedovalec povedal, najdel sem svoje poslanstvo leto pa pol nazaj v humanitarnosti in sem predsednik najbolj številčne humanitarne organizacije v Sloveniji, to je športno humanitarno društvo Nevatriva. Zakaj je najbolj številčne? Zato, ker mi smo krivi za vse te zamaške, ki jih najbolj izbirate. Pokrijevamo približno 300 ton zamaškov na leto, poleg tega pa organiziramo športno humanitarne prireditve, na katerih izbiramo sredstva za socialno ogrožene družine. Tako da, v mojem imenu in imenu vseh še enkrat hvala lepa za vse tiste, ki ste oddali sam za naše in ki ste donirali na kakršen bolj način s tem pomagam. Hvala.